Spoštovani in spoštovane, prav bo pozdravljeni v športni dvorani. Na polsvike čakamo na začetek tekme tretjega kroga prve slovenske košarkarske lige. Današnja razvrstnica pa domači Opsi gostje iz Podčetrtka, ki bodo nastopili v naslednji postavi številko 4. Kapetan Andrej Srnata, pa številko 3 Šantan Kocič, številka 5 Florian Štorjan, številka 6 Pavel Norec, številka 7 Žiga Šiger, številka 8 Gašper Zimuše, številka 10 Dejan Milašinovič, številka 12 Anže Cerkovnik, številka 13 David Gavroše, številka 17 Leon Strgar, številka 51 Nik Rebršak in številka 77 Jan Rizman. Domači pa na srednji postavi, številko 12, kapetan Stati Čubrada, pa številko 3, Ekoni Konec, številka 4, Ulf Jelen, številka 6, Dmitri Morina, številka 7, Jaka Pešak, številka 9, Nik Dragan, številka 11, Nijan Copo, številka 13, Visok Godni, številka 19, Kamašo, Žiga 21, Lenin Fowler, Žiga 24, Simon Rancovič in Žiga 21, Milorko Vasilič. Domači trener, Božnjan Kutani pomoči, Primož Kovale. Sodniška trojka današnjega srečanja, Goran Jović iz Ljubljane, Tine Škrbec iz Kranja in Aras Kuzmin iz Vipane podobili današnje srečanje. Tehnični komisar, pa je gospod Žarko Tomčić in Ščeruč. Thank you.
Prvi je petopak je u Bihiti za Kocne, svoj četvrtka od začetni Željko Drini, Žan Kucić, pa Šteljko Širi, kapitan, Nesada, Šteljko 770, Jano Isman 12, Anđeđa Tomik 13, Dalin Gavrušić za domače, Šteljko 3, Antoni Komins, pa Šteljko 20, Simona Danacko, 4, Indraganu, Čitar je 30, Milo Novacinić, 12, kapitan, Sandi Čebunar. Javna izvan, prvom se na vaka, pa prosto meta, Mitra Gani.
Kováčik, osvědná matka, Brodány Karošek. Nikita Ganna, štiri kočije na kop, a také Michal Vašun na 28. Zdravka. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
3 minuty 8 minut 54 do końca prawego półczasa tej pekutnego kroka prawie słowiańskie koszarkarskie linie obsługują z 3500 a patrzą z 3400. Thank you.
ktorý sú pred začiatkom druhého polčasa. Pekné tréninga kroga pre Slovenské košarkárske lige. Opsi počítate po prvých 20 minútach od Slovači 5.40. Pre na pánu druhého polčasu na Opsi počítatka. Thank you.
Real Osrči ekipi na parketa 60. Dejan Milašinović na kopuša, Kocijač. Thank you.
na parcu. Še sami prisluhnili do konca tretje četrtine. Štirje so še, nikoli štirje so sami čudovali najboljše srca. Hop, samo pri gostih 19 noč, Žarkovcič 10, Dani Kratovšek. Thank you.
skupino 17 round stradale. 7 minuti 15 do konca, to 14 domači. Domači na Banjose iz početka. Thank you.
Nice.
Gospodina Novi Šakrka, Parazovicki, Lakroš.